V našem uredništvu je nekaj znamk, ki jih imamo vsi radi. Saj veste, ljudje smo različni, naši okusi so različni, Subaru pa pri nas vsi obožujemo. Logično, se znajo Japonci na zelo enostaven način narediti nekaj, kar je tistim, ki preživijo veliko časa za volanom, najbolj pomembno. To so vozne lastnosti, uporabnost in zanesljivost. No, zdaj pa imamo na voljo še tole, Impreza XV, ki naj bi bila še bolj uporabna. Tovarna ta model označuje celo za križanca, ki naj bi združeval lastnosti limuzin in SUV-ev. Kompromisi niso vedno najboljša rešitev, tukaj pa sploh niso slaba. Ker je takšna Impreza za 3 cm višja od tal od običajne, jo lažje parkirate na kakšni čudni podlagi in lažje jo zabodite na makadam. Ne na teren, na makadam. Po drugi strani pa so morali malo spremeniti vzmetenje zadaj, da ima več hoda in čeprav pravijo, da je še malo trše, se meni v večini primerov dejansko zdi celo bolj udobno. Potem so tu še plastične obrobe, ki so tu po eni strani zaradi izgleda, po drugi tudi malo bolje ščitijo karoserijo. Platišče imajo 16 palcev in malo bolj grobe gume, na strehi pa so še sani. Pri tako dobrem avtomobilu kot je Impreza XV je vedno kakšna brezvezna malenkost, ki te potem razjezi in pokvari vtis. Pri tem je škripanje plastike. Ne vem, kaj se dogaja s tem avtomobilom pred našim testom in res ima že 23 tisoč km, ampak vsakič, ko zapeljete na luknjo, tukaj armaturki vse poka. Iz prtljažnika pa stalno prihajajo škripajoči zvoki roloja. Prostor zadaj je tudi precej majhen, kar je pač davek vse kolesnega pogona. Za konec pa seveda najboljše. Vožnja je s tem avtomobilom res en sam užitek. Podvoz odlično pobira luknje, volan je izredno komunikativen in Impreza pa gre točno tja, kamor si vi želite. In to zelo hitro. Subarujev pogon se res odlično obnese, skupaj z njim pa tudi dizelski boksarski motor, ki je dovolj močan in pohvalno varčen. Na našem testu je bila poraba okoli 6,5 L. Avtomobil ni poceni, kakšnih 26 tisoč evrov pride takšen, ga je pa užitek imeti. Sploh, če je tam, kjer se vozite, velikokrat sneg ali kakšen fin makadam.